Spoštovane gledalke in spoštovani gledalci oddaj Pot poti. Danes bomo govorili o spokornem bogoslužju. Najprej bomo razmišljali o znamenjih in simbolih, ki so ga pripravili kateheti župnije Svetega križa v Mariboru, nato pa nam bo pater Ernest Benko, predstojnik minoritskega samostana v Volimju, odgovoril na nekaj vprašanj na to temo. Pogovor z njim bo vodil voditelj oddaj gospod Albin Škrabelj. Spokorno bogoslužje. Znamenja, ki sprašujejo vest. Tekst so pripravili kateheti župnije Svetega križa v Mariboru. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Zbrali smo se k spokornemu bogoslužju, da se pripravimo na praznik Gospodovega vstajenja na Veliko noč. Letos se bomo ustavili ob nekaterih stvareh iz vsakdanjega življenja, ki nam izprašujejo vest. To so družinska miza, kruh in vino, križ in sveča. To niso le navadne stvari, ki jih uporabljamo za to in ono, pač pa so znamenja ali simboli, ki nam govorijo o pomembnih življenjskih resnicah in nas sprašujejo, kakšen je naš odnos do teh resnic. Začnimo to srečanje z molitvijo. Molimo. Gospod, naš Bog, ti potrpiš, ko grešimo, in se potolažiš, ko se spokorimo. Prosimo te, ozri se na nas, ko priznavamo, da smo grešili. Pomagaj nam, da bomo dobro obhajali sveto pravilo tvojega usmiljenja, ki živiš in nas ljubiš vekomaj. Amen. V vsakem domu stoji družinska miza. Lahko je okrogla ali oglata, a vsi vemo, da je najpomembnejše, kako se družinski člani ob njej počutijo. Običajno ima vsak član družine pri mizi svoje mesto, tisto, ki si ga je sam zbral ali so mu ga določili drugi. Dostikrat to mesto pove, kakšno vlogo ima posameznik v družini, ali je tisti, ki zapoveduje, odloča ali tisti, ki le posluša in izpolnjuje ukaze. K družinski mizi povabimo samo tiste, ki jih imamo radi ali če želimo, da postanejo naši prijatelji. Če smo skregani, je pri družinski mizi zelo neprijetno. Prav tako je neprijetno, če pri mizi vsak misli le nase, da je njegov krožnik poln, pozabi pa na svojega soseda in njegove želje. Prisluhnimo Božji besedi, ki nam govori o različnih mestih pri mizi. Ko je Jezus videl, kako si gostje izbirajo prve sedeže, jim je povedal naslednjo priliko. Kadar te kdo povabi na svatbo, ne sedaj na prvo mesto, ker je lahko povabljen kakšen imenitnejši od tebe, pa bo prišel tisti, ki je povabil tebe in njega in ti rekel: daj prostor temu. Takrat se bo začel sramotno presedati na zadnje mesto. Temveč, kadar si povabljen, pojdi in sedi na zadnje mesto, da ti reče gostitelj, ko pride: prijatelj, pomakni se više. Takrat boš počaščen pričo vseh, ki so s teboj pri mizi. Katero mesto zasedam pri naši družinski mizi? Prvo, drugo, zadnje? Sem z njim zadovoljen ali bi ga želel zamenjati? Sem jaz določil mesta drugim članom družine in pri tem morda koga prizadel? Mu naredil krivico? Je družinsko srečanje pri mizi čas prijateljskega pogovora, ki nas povezuje, ali morda čas obračunavanja, žalitve, ki nas razdvaja? Ali pri mizi mislim na druge? Sem pripravljen z njimi deliti hrano, jim pustiti do besede? Se spomnim tudi tistih, ki nimajo kruha? Ali pri družinski mizi vedno z molitvijo prosimo Boga tudi za njegov blagoslov? Kakšno mesto pri mizi izberem, če sem povabljen? Hočem biti v središču pozornosti prvi med gosti? Se zaradi napačne ponižnosti umikam v kot? Gospod, priznavamo ti, da si iz častihlepja lastimo mesta, ki nam ne pripadajo, da premalo mislim na druge in ne upoštevam njihovega počutja. Gospod, usmili se. Kruh. Dan za dnem ga polagamo na mizo
in pri tem morda nikoli ne pomislimo na to, da se v njem združuje delo neštetih rok, kmetov, mlinarjev, pekov, trgovcev, nas samih. Na tisoče zrn je moralo umreti, da bi bilo dovolj moke za en sam hleb kruha. In če Bog ne bi blagoslavljal tega dela in dal rasti, bi bilo vse zaman. Zato duhovnik pri maši upravičeno moli nad kruhom. Hvaljen Bog, Gospod vesolja, po tvoji dobroti smo prejeli ta kruh, tebi ga prinašamo, sad zemlje in dela človeških rok. Jezus je pri zadnji večerji vzel kruh in nad njim izrekel tiste pomenljive besede. To je moje telo, ki se daje za vas. Te besede izgovarja pri maši v Jezusovem imenu duhovnik. Po njih kruh ni več navaden kruh, ampak postane Božji kruh, angelska hrana, kruh večnega življenja. Prisluhnimo Jezusovim besedam o kruhu iz nebes. Tisti čas je Jezus govoril množici. Jaz sem živi kruh, ki je prišel iz nebes. Če kdo je od tega kruha, bo živel vekomaj. To je kruh, ki je prišel iz nebes, ne tak, kakršnega so jedli vaši očetje v puščavi in so pomrli. Kdor je ta kruh, bo živel vekomaj. Je kruh zame vrednota, Božji dar? Ga znam ceniti in skupaj z njim vsakega delavca? Sem otrokom pri vzgoju spoštovanje do kruha? Ali ob obilici kruha pomislim kdaj tudi na lačne doma in po svetu, jim na kak način pomagam, darujem za karitas? Kakšen je moj odnos do Božjega kruha, to je do obhajila? Mi pomeni vrednoto? Verujem, da po njem prihaja k meni sam Bog? Sem hvaležen Bogu za moč, ki jo pri obhajilu prejmem? Se z veseljem vsako nedeljo z družino udeležim evharistične gostije pri sveti maši, ali mi je že najmanjši vzrok dovolj, da jo opustim? Se na prejem obhajila tudi duhovno pripravim, se pa obhajilu v tišini srca z Jezusom pogovorim in se mu zahvalim za velik dar? Gospod, priznavamo ti, da smo ti večkrat nehvaležni. Ne znamo prav ceniti darov, ki nam jih daješ vsak dan, posebej ne za dar kruha in obhajila. Kristus, usmili se. Vino. Ko točimo vino in se veselimo njegovega okusa, verjetno ne mislimo na trdo delo vinogradnikov, na njihove žulje in strah, da bi toča uničila pridelek. Kdo od nas se spomni na grozne jagode, ki morajo biti stisnjene, da iz njih priteče mošt, ki več mesecev zori v vino. Najbrž pozabljamo tudi na solze, ki jih prelivajo ljudje zaradi gorja, ki ga vino lahko povzroči, na vsa uničena življenja zaradi čezmernega pitja alkohola. Pri zadnji večerji je Jezus vzel vino in nad njim izrekel besede. To je moja kri zaveze, ki se za mnoge preliva v odpuščanje grehov. Pri maši iste besede izgovori v Jezusovem imenu duhovnik in vino ni več samo vino, ampak postane nosilec večnega življenja. Ob tem čudežu obstanemo brez besed. Kakšen je moj odnos do vina? Sem Bogu hvaležen za ta dar. Znam vino zmerno uživati ali se mu čezmerno predajam. Slomšek je dejal, po pameti ga pimo, da pamet ne zgubimo. Sem zaradi pijanosti koga prizadel, pahnil nesrečo svojo družino. Kakšen je moj odnos do alkoholikov? Se jih z njih norčujem ali jih celo sam nagovarjam k pitju? Sem kdaj vinjen sedel za volan in s tem ogrožal svoje življenje in življenje drugih? Gospod, priznavamo ti, da nimamo pravega odnosa do alkohola in do alkoholikov, zato te prosimo, Gospod, usmili se.
Križ. Križ lahko vidimo na vsakem koraku, na steni stanovanja, na cerkvenem zvoniku, na grobovih, na verižici okrog vratu. Vsakič nas spomni na trpljenje, ki ga je moral Jezus prestati in njegovo smrt. Križ je znamenje našega odrešenja, znamenje Božje ljubezni do nas, zato znamenje vere in našega zaupanja v Boga. Križ je tudi znamenje zmage življenja nad smrtjo. Jezus je na križu premagal trpljenje in smrt, da je za velikim petkom prišla velika noč. Zato nam križ ne govori le o smrti, pač pa tudi o življenju. Kolikokrat pravimo, vsak nosi svoj križ, ali križ je s teboj, ali položi svoj križ na moja ramena, pri tem vedno mislimo na telesno ali duševno bolečino, na breme, ki ga nosimo sami ali kdo od naših znancev, prijateljev, domačih. Prisluhnimo odlomku iz svetega pisma, ki postavi pred nas križ in križanega. Ko je Pilat izročil Jezusa ljudstvu, da bi bil križan, je Jezus nesel križ in šel proti kraju, ki se imenuje kraj lobanje, po hebrejsko Golgota. Tam so ga križali in z njim vred dva druga, na vsaki strani enega, v sredini pa Jezusa. Pilat je napravil napis in ga postavil na križ. Napisano pa je bilo: Jezus Nazarečan, judovski kralj. Kaj pa moj križ? Je to bolezen, težka služba, brezposelnost, pomanjkanje, nerazumevanje v družini? Kako ga sprejemam? Kako nanj reagiram? Ga preklinjam, ob tem obupujem? Skušam najti smisel trpljenja? Se morda komu jaz križ, mu grenim življenje, pomagam drugim nositi njihov križ ali pa me njihovo trpljenje sploh ne gane? Križ je znamenje življenja. Kakšen je moj odnos do življenja? Je to zame vrednota ali le pokora? Spoštujem vsako življenje, tudi nerojeno. Verujem tudi v življenje po smrti. Kakšen je moj odnos do smrti? Me navdaja le strahom in zato odrivam vsako misel nanjo? Molim za pokojne. Je grob naših pokojnih zaznamovan s križem? Križ je znamenje naše vere. Kako je z mojo vero? Se jo morda sramujem v javnosti? Se sramujem prekrižati na pogrebu, v gostilni? Imamo križ v stanovanju, se ob njem zbira družina k molitvi? Gospod, priznavamo ti, da večkrat nosimo svoje križe z veliko nejevoljo in da v trpljenju premalo zaupamo vate. Kristus, usmili se. Gospod, priznavamo ti tudi, da tvojega križa nismo vedno spoštovali, da smo se pokrižali raztreseno ali se sramovali pokrižati v javnosti. Gospod, usmili se. Sveča. Sveča je simbol našega življenja. Dalj časa, ko gori, bliže je svojemu koncu. Podobno kot človek, vsak dan je bliže svoje smrti. Njen plamen je miren ali plapola, podobno kot človekovo življenje. Včasih teče mirno, skoraj dolgočasno, drugič je polno nemira. Sveča širi okrog sebe svetlobo in toploto in je nemo vabilo človeku, da jo posnema, da s prijazno besedo in z nasmeškom širi v svoji okolici upanje in življenjsko radost. Sveča sama sebe použiva in človeka opozarja, naj tudi on darovanju drugim ne misli nase. Velikonočna sveča je simbol Jezusa, ki je dal svoje življenje za odrešenje sveta, nas pa vabi, da smo to tudi mi. Rekel je: vi ste luč sveta. Tako naj sveti vaša luč ljudem, da bodo videli vaša dobra dela
in slavili vašega očeta, ki je v nebesih. Je Kristus luč mojega življenja. Hodim za njim, živim po njegovih zapovedih, ga upoštevam. Iščem pri Jezusu rešitev in pomoč, ko je moje življenje zavito v temo. Je misel na krst, pri katerem so mi prižgali svečo, prisotna v mojem življenju. Kako izpolnjujem krstne obljube, dane pri krstu mojih otrok? Ali otroke krščansko vzgajam, pošiljam k verouku, vodim k maši? Sem otrokom luč tudi v dobroti, poštenosti, zvestobi Bogu in družini, ali jih pohujšujem? Sem drugim luč, ki jih vodi k Bogu, posebej zakonskemu partnerju, otrokom, sošolcem, sodelavcem. Gospod, ti veš, da je težko biti luč in da je zelo zahtevno vedno hoditi za teboj. Priznavamo, da smo večkrat odpovedali. Kristus, usmili se. Premislimo. Kaj posebej teži mojo vest? Kaj mi vest očita? Je to kakšen velik greh, ki se ga ne upam izpovedati? Morda greh, ki ga velikokrat ponavljam? Me preganja občutek krivde? Kako bom postal luč svojim bližnjim? Kako bom izkazal svojo hvaležnost Bogu in ljudem? Bratje in sestre, vabim vas, da skupaj priznamo svoje grehe ter prosimo Boga odpuščanja. V znamenje pripravljenosti, da se bomo trudili biti boljši, naj si vsak izbere kakšno dobro delo, ki ga bo v času do velike noči tudi opravil. Usmiljeni Oče, znova želimo začeti, znova želimo pokazati dobro voljo in si resno prizadevati, da postanemo vsaj za spoznanje boljši. Bog, naš dobri Oče, spremljaj nas te dni s svojim obilnim blagoslovom, da bomo z očiščenimi srci radostno pričakovali velikonočne skrivnosti, ki živiš in nas ljubiš vekomaj. Hvala Jezus in Marija, spoštovane gledalke in gledalci, pred malimi ekrani. Ker so z nami tudi gledalci oddaje Pot poti, ki še verjetno niso spoznali Božje ljubezni, veliko krat slišimo izraz pokorno bogoslužje. Kaj pomeni ta izraz? Pokorno bogoslužje je en obred, ki človeku pomaga, da se bolje pripravi na zakramentalno svetospoved ali pa da bolje spozna svojo življenjsko pot, ki morda ni bila v skladu z voljo Božjo. Namreč vemo, da ljudje pač smo takšni, kot smo. Smo dobri, včasih pa nas manjka moči za dobroto in naredimo tudi slaba dejanja. In tako kot je človek ponosen na vse, kar je dobrega naredil, tako ga tudi vsako zlo, ki ga je naredil, spremlja, bremeni. In včasih ljudje so kar nekam žalostni, zagrenjeni in niti pravzaprav ne vejo, zakaj. Ker niso sposobni, da bi pogledali v svojo notranjost in nekako ločili seme odplev. To sem dobro naredil, to sem slabo naredil. In spokojno bogoslužje je pripomoček, da človek spozna ravno to dvoje, kaj se je v življenju dobrega naredil, kaj se je slabega naredil. In spokojno bogoslužje potem človeku tudi pomaga, da se svojih slabih dejanj pokasa, prosi Boga o odpuščanje in če je potrebno tudi opravi zakramentalno svetospoved. Vedno smo veliko krat slišali o križu. Kaj je pravzaprav križev pot in kaj v njem razmišljamo? V vsaki cerkvi lahko vidite postaje svetega križevega pota. To je 14 postaj,
ki spremljajo Jezusa od obsodbe pred Pilatom pa vse do njegovega groba. To je čudovita pobožnost, ki je pa predvsem, čeprav ponavadi, ko molimo križev pot, imamo pred seboj tudi neki tekst, ki nam pomaga premišljevati, predvsem pa je to premišljevalna molitev. Namreč v Jezusovem križevem potu se tak izmed nas. Včasih se najdemo v Jezusovi vlogi, veliko krat pa najdemo tudi v vlogi ljudi, ki so Jezusa spremljali. Kada človek trpi, se najdeš prav v Jezusovi vlogi, ko je bil obložen s križem, zasovražen, trpen, je padal in tako dalje. Včasih se najdemo v vlogi Veronike, ko moramo streči bolniko, pa nam je morda malo težko, ali pa ne reče ravno bolniko, kadarkoli moramo streči ljudem, pa se nam morda za nam zdi to delo že utrujajoče. In se človek spomni na Veroniko, kako je iz ljubezni podala Jezusu prt in Jezus je dal sliko svojega obraza. In to je spodbuda človeku. Če dobro delam, Bog na mene ne bo pozabil. Bog bo obnavljal v meni svojo sliko. Tako se lahko najdemo tudi v Simonu Cirencu ali pa v vojakih, ki so Jezusa pretepali, ga pribili na križ in tako dalje. Molimo samo v poslednjem času križev pot ali tudi drugače zaživljenje? Križev pot je pobožnost, ki jo lahko uporabljamo, ki jo lahko molimo in gojimo vsak dan. In mnogo redovnikov in redovnic in tudi laikov je, ki ga upravljajo to pobožnost vsak dan. Ker premišljavate Kristusovo trpljenje, to je velika šola. To je šola ponižnosti, šola vdanosti v voljo Božjo in še marsikaj. Kaj pomeni, da gleda človek svoje življenje skozi Jezusove oči? Ja, to je pa naš ideal. Ne? Namreč danes opažamo to, ne? Da smo se naučili, kako bi morali živeti, torej v teoriji vemo, kako bi morali živeti, v praksi pa na žalost dosti krat od tega odstopamo. In tako na primer starši učijo otroke, kakšni naj bodo, sami pa tega ne živijo. Na žalost je to dosti krat primer tudi iz naših vrst. Duhovniki znamo čudovite nauke davati ljudem, sami pa dosti krat živimo malo mimo tega. In pogledati na svoje življenje z Jezusovimi očmi je prav to, ali je moje življenje v skladu z voljo Božjo. Jaz se spomnim, ko sem bil še v malem semenišču, nam je vzgojitelj veliko krat rekel, kadar si koli si pred kakšno odločitvo, bodi si veliko ali manjšo, vedno se vprašaj, kaj bi sedaj naredil Jezus na mojem mestu. Kako na to stvar gleda Jezus, kako gleda na to Bog. In ko si tako premislil, potem si skoraj vedno, ali pa ne skoraj, vedno si izbral tisto ta pravo pot. Ker nisi gledal na njo z neko, kaj vem, tako samo človeškega vidika, ampak si zelo Božjega vidika. In to je tisto, za čim se moramo neprestano truditi, da bi živeli v skladu z voljo Božjo, tako kot Bog želi. Voli je mir v srcu. To ste takole čudovito povedali. Veliko krat srečamo besedo ponižnost. Kaj pa zato ta beseda ponižnost pomeni na kratko? Ponižnost. To je težko obesediti, kaj je ponižnost, ker
poznamo pravo ponižnost, poznamo puklavo ponižnost, ne, in ne primer nekdo se dela ponižnega, ne, ja, pa ja, ne bi pa, pa tako, ne, pa se jaz nisem sposoben, pa tako, ne, in, in se dela samo zaradi tega, da ga da čim dalje časa prisiliš in tako dalje, da potem on izstopi kot nekdo. Ponižnost. Gledati Jezusa Kristusa, kakšen odnos je imel do človeka, kako je opazil stisko ljudi, ali pa naprimer Marijin primer v Kani Galilejske. Takrat, ko je zmanjkalo vina, bi Marija lahko naredila tako, kot pač ponavadi ljudje naredimo, kar malo privoščimo, ne, pa rečemo, ja, kaj se pa grejo, kaj so si pa naredili takšno gostijo, zdaj pa vina nimajo. Marija pa opazi za drego, nič ne govori, samo k Jezusu gre in reče, vina nimajo, ne, pomaga jim, to bo zadaj škandal in tako naprej reši. Vite, tista ponižno dekla, ne, ni najprej šla k ženi, no pa rekla, jaz bom posredovala. Ampak samo tako ponižno je rekla, ja. Ta je ta krepost, več je, je lepše nam je na tem svetu, ne. Več ko je ponižno, tiste prave ponižnosti, ne, ne najena, veliko je. Čeprav ta ponižnost ne pomeni, da jaz ne izkoristim svojih darov, da ne bom včasih tudi jasno in glasno povedal svojega mnenja, ker tudi zato je potrebno mišljenje ponižnost, veste. Če ti, na primer, nekomu, nekoga opozoriš na njegove napake, na, je, to, je to lahko eno veliko delo ponižnosti, zaradi tega, ki ti veš, da boš dobil nazaj eno hudo vrco, na, ker nišče se ne pusti uvodite, vzgajate, ne, to smo strašno občutljivi, če nas nekdo upozori na naše napake. Ja, se pravim, to je ena kompleksna stvar, ponižnost, tako da jaz ne bi znal tega, ki jih tako točno razložite. Bog daj, da bo tako. Tukaj, tukaj tudi srečamo besedo nečimenost. Kaj je ta beseda na kratko nečimenost pomeni? Nečimenost. Ja, imamo v Svetem pismu zelo veliko zapisano o tej nečimenosti. Nečimenost čez nečimenost in vse je nečimenost, na mene, tako pravi Sveto pismo. In ko sem bil mlad, nekako nisem imel preveč rad tega, nekako se mi je to zdelo malo pretirano in vse skupaj. In še danes te besede, mislim, da je popolnoma ne razumem, ampak jaz mislim, da je nečimenost to, ko naprimer toliko damo na tu zemljsko življenje, pa samo, da bomo spadli, kaj zvem, pametni, da bomo spadli malo lepši, kot smo, bolj dobri in tako naprej. In potem se v tem smislu trudimo. Ne? No, enkrat mi je prišla na taka zlobna misel, smo na veliko soboto sem blagoslavljal jedila, pa so bile ženske tako lepo pobarvane. Lase so imela ena plave, druga rdeče, tretja zelene, ne vem kaj vse. In je bil kot pisani travnik v cerkvi, glavno so pa to bile vse starejše gospe. Ne? In mi je takrat tako nekako, pač ne vem, zakaj mi je ta hudobna misel prišla, sem rekel, oh, koliko nečimenosti danes v času, ko obhajamo trpljenje Jezusa Kristusa, on umira na križu, ga imamo v grobu, mi se pa tako lišpamo. No, ko sem bil mlad, bi gotovo tega ne razmišljam, ko sem zdaj razmišljal, ko sem že star. In veste, takšnih priložnosti, ko je človek nečimen, je zelo, zelo, zelo veliko v našem življenju. In vse tisto, kar je nepomembno, pred Bogom, ne, kar je samo zato, da, kaj zvem, da izstopim, da se nekje pokažem, da delam za svojo slavo, da prekomerno grabim za sebe. To je nečimeno za mene. Ali je res, da človek, če hoče spoznati Boga,
mora najprej spoznati sam sebe in kako se to zgodi? Ja, spoznati sebe, to je delo celega življenja. Nikoli se popolnoma ne poznamo. Res pa je, da bolj ko opazujemo svoje dejanja, bolj ko analiziramo svoje misli, lažje bomo prišli do spoznanja, da nas vendarle vodi nekaj dobrega, pa da je tudi obstaja nekaj zelo hudega, kar ima vpliv na naše življenje. Sveti Ignacij Lojolski je to lepo razčlenil v tistih svojih duhovnih vajah pri razločevanju duha in je začel tako čisto pri eni, bi človek rekel, polnoma nepomembni stvari. Bral je knjigo Življenja svetnikov in bral je knjige tistih, ki so opisovali življenje viteza in je potem videl, ko to berem, ostaja miren v srcu. Ko to berem, je glih tako sladko kot ono, ampak polno je pa pusti nekje praznega. In tu je potem Ignacij začel razmišljati, kaj je zdaj s tem, zakaj je to tako. Ne? Kaj je pravzaprav tisto, kar je pomembno v mojem življenju. Ne? In tako je prišel potem do Boga. Mislim, se ga že prej poznal, vse skoraj, ampak vzljubil ga je, globlje ga je spoznal. In če človek pozna svoje zgibe, potem veš, kaj je od Boga in kaj je od hudega. In preko sebe prav gotovo, da lahko človek pride do Boga. Potem pa seveda so tukaj še tudi predvsem časi tišine, molitve, razne krize, ki se v življenju pojavijo. Če se takrat znaš poglobiti v sebe, boš skoraj neizogibno prišel tudi do Boga. Ljudje veliko krat naredijo, da se zgodi Božja volja, ampak veliko krat reče, da se zgodi njihova volja, kar jih veliko krat pripelje še večje skušnjave. Kaj je skušnjava in kako jo premagovati? Ja, skušnjava. Kot je nekaj mika v greh. Skušnjav je na milijone. Vsak človek ima svoje skušnjave. In vemo, to nas uči vera, da skušnjava prihaja ali od hudega duha, ali pa od nas samih. In če prihaja od hudega duha, to so izredno inteligentna bitja in točno vejo, ki hočejo človeku škodovati. Skušnjava je, veste, tako kot je nekdo napisal, nekaj, kar človeku veliko obljublja. Ne? Kot je nekaj mika v skušnjavi, naprimer otrok vidi tam denar. Ne? Pa jaz ne vem, če je to danes skušnjava, ker že otroci imajo vsi denar. Ampak v mojem času je pa bil, ne? Bila to skušnjava. So imeli starši, ki je denar, tako da si vedel za njega, potem pa v trgovini tisti čukar, kot smo rekli, ne bombone, pa tako dalje. Pa se potem pa samo malo bi vzel, ne, potem se pa kupil, ne. No, pa se je, če si slučajno se vdal v te skušnjavo, ne, prvič, koliko ti je ta skušnjava obljubljala, kako bo tisti bombon, kako bo sladek, ne. No, pa si ga kupil in si ga dal v usta in je res bilo tako oblaženo, ne, kaj je bilo za nas bombone, ne, tako sladko je bilo. Potem je pa mama odkrila, ne. Te je pa bilo vik in krik in včasih tudi batine in tako dalje. In pravi, veliko obljublja, malo daje, ne? Vse malo sladkosti dobiš, ne? Ko se pač vdaš v to ali ono skušnjavo. Nazadnje ti pa vse vzame, ker nazadnje tisto, kako se je končalo zaradi tega, ni bil ne denar, ne bombon, niso bi toliko vredni, koliko batin si dobil zaradi tega, ki si kradil. Ne? To je en takšen primer, banalni, je delo dober primer pri vsake skušnjave. Veliko ti obljublja, ne? To je bi pamet dela in tako dalje. Pa ti da neko zadovoljstvo, nazadnje ti pa vse vzame. Ne? To so
razne skušnjave, ki jih pač mora vsakdo sam premišljavati. Torej se z te skušnjave skoraj ne splače iti, težko je ločiti, kaj je greh, kaj je skušnjava, vredno to zelo povezano, ker je tesno eno ob drugem. Ja, dokler ni našega pristanka, tako dolgo ni greh, ne? Ker skušnjave so dosti krat popolnoma ločene od naše volje, pridejo od zunaj, nam dejansko in nam jih hudi duh navdihuje in nas vabijo in morijo, dokler ne rečem da, je to samo skušnjava in mi ne more nič slabega narediti, lahko me samo utrdi v dobrem, ko pa popustim. Torej najhujše je, ko greš, ko se začneš skušnjavo nekako pogovarjati, ne, kot je skušnjava, ne, pa saj to ni takšen greh, ne, pa reč, ja, pa saj je res, pa saj to, pa mogoče pa res ni takšen, pa saj, ne, ko začneš to barantati, ne, potem si že, pol si že težko, da boš potem se zaustavil. Skušnjava je treba vedno tako na začetku odločno odbiti, ali pa, tako kot so cerkveni učitelji, nekatere dele, da se malo iz skušnjavca ponorčuješ, ne, ne, da te skušnjave tako malo, saj jaz vem kakšna je ta skušnjava, ja že vem, beže, to, s tem ne bo nič, ne, boš ti mene zavajal v to, kako bo mene to srečo prineslo, če pa jaz vem, da to mene ne bo nobena sreča prineslo. Kaj pomeni, da naredimo nekaj iz ljubezni do Boga? Pravzaprav bi morali delati vse iz ljubezni do Boga. Ja, pri mene to naprimer zgleda takole, da zjutraj, ko se zbudim, najprej zmolim tisto molitev, o gospa moja, o mati moja, in se nekako izročim Marije v varstvo. Potem pa rečem, ljubi Jezus, pomagaj mi, da bi danes reč vse, kar bom delal, kar bom mislil, kar bom govoril, da bi bilo v tvojo slavo. Se pozabim na to, veste, na te sklep čez dan. Pride v tem človek to, tista vsakdanja stvari in pozabiš na to. Ampak če tako zjutraj narediš in takšen sklep, potem pa vendarle, ko so neke odločilne stvari, se pa le naspomniš na Jezusa in rečeš, tega nimam rad, ampak ja, vzemimo en taki primer, se vem, da boste to von vrgli, ampak vseeno, ko ste vi prosili za ta intervju, nisem bil nič kaj voljen, to pripravljam, a zadnje sem pa ne rekel, mar naj bo za Božjo čas, če je tukaj Božjega, pa naj bo za tako. Torej se človek vda, če vidiš, da je pač nekaj, kaj se ti zdi, da bi bilo nekaj dobrega, lahko nekaj dobrega prineslo. To v glavnem pomeni, da delaš v Božjo čast, ne? Da ne delaš sebi v čast za svojo lastno slavo, ampak da delaš zaradi tega, ker veš, da je to volja Božja, da Bog tako želi. Torej, če delamo Bogu v slavo, potem samo dobri Bog ve, komu je ta beseda, misel ali stavek namenjena. Kaj pravzaprav je spoved in kako se je potrebno na njo pripraviti? Kristjani veliko krat temu damo premalo poudarka, je pa zelo pomembno verjetno. Ne samo premalo. S tem, da so ljudje nehali hoditi k spovedi, s tem so se odrezali tisti kanal, po katerem prihaja mir in sreča v srce. Jaz osebno sem trdno prepričan, da je iza krsta nam najpotrebnejše zakrament sveta spoved. Človek sem in svojo slabost doživljam zelo pogosto iz dneva v dan. In ko človek, kot rečemo, pogrne, padeš v greh. Kako se iz tega dvignete? Koliko krat ni mogoče več tistega popraviti, kar si napak naredil? Glejte, že to. Jaz, na primer,
dosti krat prehitro govorim in predn izrečem besedo, predno jo domislim. In se veliko krat ljudi užalim. Pa prosim za odpuščanje, pa mi ljudje odpustijo, ampak jaz še vedno čutim, da neka grenkoba ostane v mene. In ko gre človek spovede, ko vse to grenkobo izložiš pred Boga, pa rečeš, Gospod, samo ti na koncu veš, zakaj sem to naredil. In tudi ti veš, koliko je tukaj mojega. V spovedi ti vse to izločeno. Pa se z tega greha spoveš, potem pa človek doživi eno čudoviti mir v svojem srcu. Jaz hodim redno k spovedi, kaj to pomeni redno. Po potrebi. Kadarkoli vidim, da me kaj teži, poiščem spovednika in se spovem. Včasih je to enkrat na teden, včasih je to vsaka 2-3 dni, včasih je enkrat na mesec, kakor duša zahteva. Ali je res, da so se nekateri svetniki spovedali vsaki dan? Ja, so. Tudi jaz sem poznal enega patra v Zagrebu, ki se je vsak dan spovedoval. No, jaz vsaki dan jih nisem vas povedal, ko so pa bili časi, ko sem tudi hodil vsaki drugi, tretji dan, kako je pač bila potreba. Jaz zdaj nisem zagovornik tega, da bi iz tega naredili neko pobožnost. Spoved ni pobožnost. Spoved je zakrament. In da zakrament prinaša človeku mir, kadar človek mir izgubi. In kadar človek greh naredi, mora iti k spovedi. To je potem vir človekovega veselja, sreče in tako dalje. Je prav, da kristjan vsak dan pomisli na svojo smrt oziroma večno življenje pri Bogu? Na večno življenje, ja, na tisto smrt, pa kaj jaz vem, je to potrebno misliti ali ne. Včasih so nam tisto smrt naslikali tam nekega usnjaka z neko koso. Mene ta slika nikoli ni niti prestrašila, niti vabila k sebi. Pravzaprav smrt, ne vem, kot otrok že, ko mi je babica umrla, ko mi je dedek umrl, so mi starši znali povedati in so to tudi bili trdno prepričani, da dedek in babica sta šla k Bogu. Tako da babica je umrla, torej več je ne bomo videli, ampak zdaj pa pri Bogu. In tako je niti kot otrok nisem imel nekega odpora do smrti kot takšnega, da bi mi to zdaj nekaj strašilo. Jaz se nikoli mrliče v življenju nisem bal. Vsakega mrliča se lahko dotaknem in torej nimam nobenih strahov pred tem, ker mi je to, pravim, že od otroštva jasno, da človek nose v sebi neumrljivo dušo, neumrljivo telo propade, to že vidim sam v svojih letih, kako propadam počasi, duša pa ostaja sveža in mlada in ta se preseli k Bogu. Zato je smrt, ne vem, nekod so, ko smo imeli duhovne vaje, so nam včasih rekli, da se moramo vživeti v to, da lahko nocoj umrem. Ma koliko god sem poskušal, to mi nikoli ni uspelo. Nikoli nisem mogel točno zamisliti, da lahko umrem. No, potem sem se pa res, ko sem bil v Afriki, v misijonih, sem se pa enkrat našel v tem situaciji, da sem bil prepričan, da me čez pohude več ne bo. Da sem bil tako hudo bolezen in je vročina rastla, sem seveda zdaj, ali se bo ustavilo in tako naprej. Takrat sem poklical svojega sobrata, se je spovedal in potem sem rekel, da me pa pusti na miru, ide von. In jaz sem se takrat nekako tako spravil z Bogom, da ko sem videl, da se mi je vročina ustavila, sem bil kar malo razočaran, zakaj nisem zdaj umrl, takrat umrl. Tako na Boga, ja, misliti, absolutno, vedno. Dekoli se človek spomni, to tam nas mora spremljati, že vem, da smrt samo po sebi,
To pa ne vem, jaz ne razmišljam o tem. Kje ste pa bili v misijonih? Verjetno je tista molitev, vera drugačna v misijonih oziroma v predelu, kot je Afrika, Azija in tako naprej, kot v Sloveniji. Ja, jaz sem bil v Zambiji, ko sem prišel v Zambijo. Nekrat je dve tretjine ljudi že bilo krščenih, ena tretjina približno od katoličanov, ena od protestantov. Ena tretjina so pa še bili pogani. Vendar tudi tisti pogani, ki so še bili nekrščeni, že svojega poganstva niso več tako živeli kot prej. Moramo vedeti, da je poganstvo vendarle ena huda vera strahov. Torej, pogani so strahotno prestrašeni od duhov in tu je eno, to se smeš dotakniti, tega se ne smeš dotakniti, če se tega dotakneš, oni nimajo spovedine, mora potem nekaj narediti, da se od tega odrešuje in tako dalje. In ko so prišli krščanske misionarje in prinesli to vero v Jezusa Kristusa, potem odpuščanje, kot je ravno sveta spoved in tako dalje, to so ljudje z izrednim navdušenjem zelo lahko sprejeli. Tako da jaz ne moram reči, da sem živel glih med nekimi pogani, jaz sem živel med kristijane, ki pa je res, da so pa včasih malo pomešali, to pa res, da je one krščanstvo z tisto svojo pogansko tradicijo, ampak ne vem, tega je bilo že precej manj, kot pa mogoče v tisti prvi leti, ko so misionari prišli v Zambijo. Tukaj tudi srečamo molitev za srečno zadnjo uro, ki pa je verjetno tudi pomembna, da se človek pripravi. Ja, to bi pa jaz res vsakemu človeku priporočal. Molite za srečno zadnjo uro. Kaj to pomeni? Danes, na primer, ljudje rečejo, joj, kako lepo smrt je imel, ker je iznenada umrl, kar tako vtresnalo ga je, pa je bil, pa ga ni bilo. Ja, po človeško gledano je to srečna smrt, ne srečna zadnja ura, zaradi tega, ker se nič ni matral, ko rečemo, ne, nič se ni mučil in tako dalje. Ampak z Božjega stališča pa ne vem, če je to glih najbolj zaželjeno vsej. Jaz nimam glih takšnih želja. Jaz sem povedal, kako sem se pripravil na smrt v Zambiji. Poklical sem sobrata, sem se spovedal in potem sem imel še toliko časa, da sem se res predal Jezusu, se nekaj, Jezus, prihajam k tebi, bodi mi usmiljen, ne bodi mi sodnik, ampak odrešenik. To še se spomnim, da sem takrat mogel. In vidite, če se človek tako pripravi na smrt in potem v miru umreš, ker si pusto nekako na tem svetu tisto, kar si na tem svetu zagrešil in se predaješ objemu vsemogočnega Boga. To je za mene srečna smrt, veste. To. In če imaš takrat priložnost, da se srečaš z duhovnikom, da sprejmeš zakramente, da sprejmeš Jezusa v svetem rešnem telesu, da ti duhovnik še podeli maziljenje, je to velika sreča za človeka. Tukaj danes delajo ljudje, ne da namerno zavlačujejo z duhovnikom, dokler je bolnik že v takšnem stanju, da več ne more spregovoriti, potem pa kličejo duhovnika, če iz njega pa ti mazile, to ni prav. Čeprav je po eni strani tudi, po drugi strani tudi to res, da če nisi v prijateljstvu z Bogom skozi življenja, da boš težko naredil tisto pripravo na srečanje z Gospodom v zadnji uri. Razen, če ti je kdo to milost izprosil, ne? Če je res nekdo za tebe molil in da si pač tega Božjega usmiljenja potem deležen. Zato pač tisto, kaj pravijo, kakšno življenje, takšna smrt, to je, kako živimo, tako umiramo.
Se pravi, da misel umrje tako, kako je žel, drži? Ja, po mojem, to drži. Orto imam veliko primerov, tudi toliko let sem že duhovnik, marsikaj sem videl in tudi nekako opazujem kot duhovnik. Ne? In jaz se spomnim, smo imeli enkrat in primer, umrla ena stoletna gospa, zelo pobožna, veliko otrok je imela v življenju, dobro vzgojila in tako dalje. In jaz sem jo pokopal, torej sem moral imeti tudi homilijo, pa prej razmišljam, pa vse karkoli mi je prišlo na misel, kaj bi ji povedal, se mi ni zdelo nekako primerno ali kaj. In potem sem šel popolnoma nepripravljen maševat in sem samo rekel, ma Jezus, ti veš, kako dobra je bila, ti spregovori. In da vam rečem, jaz nimam pojma, odkot so tiste misli prihajale, ampak jaz sem tako opisal njeno življenje, to so misli samo prihajale. In ko smo mašo končali, potem mi je sobrat rekel, je rekel, veš, človek si piše pogrebni govor s svojim življenjem. In to je res, veste. Kako v življenju živiš, tako boš tudi v koncu dobil plačilo od Boga, pa tudi, če hočete, že tisto zemljsko. Ne. Človeku, duhovniku je dano, da takrat spregovori pravo besedo. Tisto, kar si je človek v življenju zaslužil. Jaz bi na koncu oddaje se želel zahvaliti vsem gledalcem, ki so me pripeljali k vam. Povedali so veliko lepega, dobrega. Imam ste tudi novicijat, kjer pripravljate mlade duhovnike. Pa bi vas morda še vprašal, kaj je tisto, da ste znali biti tako blizu temu bogemu, kmečkemu človeku, oziroma preprostemu človeku, ker ti prejel sem toliko pisem, da čeprav vi za to vprašanje ne veste, vam ga vseeno na koncu še postavim. Jaz sem med kmeti odraščal. Jaz sem na kmetiji bil rojen in mi smo imeli vsak dan delovce, skoraj vsak, no, pač vsak dan, torej ne ob nedelja, ne ob prazniki, ampak tako, zelo pogosto smo imeli delovce. Moja sestra je bila 6 let starejša od mene, že morala delati. Torej jaz sem praktično, mene so delovci zgojili. Jaz sem bil neprestano med njimi na njive, pri vsakem delu. In zato jaz s preprostim človekom tudi nimam nobenih težav, kako se z njim pogovarjate. Ne? Mene je vedno bilo strah gospodov, ne? Ker tam sem se vedno čutil negotovega. In to, kar človek v otroštvu doživiš, to nekako tudi v starosti živiš. Ne, mislim, ne moreš. Saj se človek marsikaj nauči, ampak v bistvu pa ostaneš tisto, kar si otrok doživel. In če je kaj dobrega v meni, jaz se gotovo imam za vse to zahvaliti svojim staršem, pa tudi tistim dobrim ljudem, ki so k nam hodili na delo. Sem vam tako lepe spomine na naše delavce, nekako so me. Veste, takrat to je tisto, kar jaz danes tako zelo pogrešam, vzgoju, veste. Mene so delavci povedali, če kaj ni bilo narobe. Delavci so me tudi vzgali, ne samo ata pa mama, ampak tudi delavci so me vzgali, Pepek, tega pa ne smeš reči, ne. Oni, ampak Pepek, to pa moraš tak narediti, ne. To so mi delavci tudi povedali, ne. In ali pa zaspomnim in gospe Škrbinčeve iz osnovne šole, da je bila učiteljica, ne. No, to so pač bila 53. 54. leta in tako naprej, da vemo, kako so one morale nas učiti, učiteljce, da moramo pozdravljati zdravo, pa tako dalje. In je najprvo bila tista malo politična vzgoja, kakih 5 minut. Potem je pa ta učiteljica nekako pozabila na tisto. Potem je pa postala tista dobra učiteljica, takšna, kde je bila, pa je začela. A ste spoštovali danes stare ljudi, ko ste šli na popote, a ste jih pozdravili, se niste s koga norčevali in tako dalje. Vite, to je bila vzgoja, ki je, kaj pa vem, otroke nas je oblikovala
In vse smo potem v življenju marsikaj krat delali proti tem spoznajem, ampak vedo si, to ni bilo prav. To moram iti nazaj. Ne? In to je tisto, kar človeka potem tudi vodi skozi življenje. Bog daj, da bi starši spet začeli to lepo vzgojo za življenje, pa tudi šola in vsi, ki smo pač odgovorni, da mlademu rodu pomagamo, da bi stopili na tisto pot, ki je darovanje, ki je pač pot do človeka, potrpežljivost, dobro. Nekdo vedno išče me, nekdo vedno išče me, nekdo išče me, nekdo išče me, nekdo vedno išče me. To je Jezus rešenik, to je Jezus rešenik, to je rešenik, to je rešenik, to je Jezus rešenik. Mojem srcu biva on, mojem srcu biva on. Srcu biva on, srcu biva on, mojem srcu biva on. Nekdo vedno išče me, nekdo vedno išče me, nekdo išče me, nekdo išče me, nekdo vedno išče me.